Ja, preko telefona, prav. Gospa ministrica, vi ste ves čas brala vse, kar so vam napisali. Tam imate načelnika, da vam pove, kar je srečem na področju Slovenske vojske, kaj morate odgovoriti. Tam imate sekretarja, gospoda Bizjaka, ki vam pove vse ostalo, kako morate odgovoriti, kar je srečem. Jaz tukaj nimam nikogar, tako da je edino logično, da če kakšnega podatka nimam, pošlem našim strokovnem svetu SMS, da mi ta podatek pridobijo. Mene zanima, kakšne so vaše izkušnje, a ste sploh kdaj prehodili 10 km v življenju, zato da lahko sodite karkoli, ampak tu se spuščam že v razpravo in jo bom nadaljeval kasneje. Moj postopkovni predlog je, da se zadržite, da mogoče popijete kozarec vode in dovolite, da razpravljamo vsi, ker to ni Žan Mahnič šov. Če želite pomagati Slovenski vojski in slovenskemu gospodarstvu, proizvajalcu kakovostnih čevljev, potem dajte umiriti svoje konje. Prehodil sem več kot 10 km v polni vojaške opreme. Ste vi? Ste vi? Vsak dan pretečem 10 km. Isto kot ste vi prinesla te nove škorne, bi lahko jaz včeraj komu od vojakov rekel, da jim je nastrgane škorne, pa bi jih nastavil tukaj kot protivtež. Dam še jeste na škorne, ki niso ravno novi, niti niso več v porabi, ampak jasno vidim, kakšno je stanje. Ti škorni niso več v porabi, to je model, ampak če je absurd, lahko bil tisto, da ministrica prinese povsem nove škorne, potem je absurd tudi to, da jaz prinesem prvič stare škorne, drugič pa take, ki sploh niso več v porabi. A tisti čevlji so stari čevlji, mi smo naročali bež čevlje. Sam bež čevlje.